Zdravo! Urška tukaj. Glej to čudovito jagodno torto. Gotova je v pol urah. Jo gremo narediti. Spodaj je dno iz kosmičev. Krema je mascarpone z belo čokolado in jogurtom. Skoraj so pa lističi jagod premazani z želejem iz muškat utemel vina. Začnemo s čokolado. Čokolado stopimo nad vodno kopeljo. Topimo jo vedno tako, da jo enakomerno nalomimo, ker se potem čokolada enakomerno topi. In pa posoda, v kateri topimo čokolado, se ne sme dotikati vode. Zdaj pa ves čas mešamo, da se čokolada ne dotika predolgo sten posode. Če ne bi mešali, bi se čokolada lahko zažgala ali se sirila. Ne bi bila svilnata. Glej. Ko je čokolada stopljena, si pripravimo piškotno dno iz kosmičev. Izberemo svoje najljubše kosmiče. Jaz bom te. Kosmiče zmeljemo. Tole želimo dobiti. Kosmičev prah. Kosmičem dodamo svoj najljubši namaz. Danes bo to beli proteinski namaz. Dodamo približno 2 polni žlici, toliko, da dobimo maso podobno mokremu pesku. Zdaj pa gremo še enkrat zmiksati. In piškotno dno, oziroma v našem primeru dno iz kosmičev, je gotovo. Zdaj pa maso lepo razporedimo in žlico pritisnemo navzdol. Lepo poravnamo, drugače bodo valove. Zdaj pa gremo že na kremo. Kremo bomo pripravili iz mascarpone sira. Uporabite lahko izdelke brez laktoze ali pa navadne. Za malo kisline bomo kremi dodali en jogurt, potem pa še sladko smetano. Tudi pri sladki smetani lahko izbirate brez laktoze ali pa navadno. Tole bo najpreprostejša torta in krema. Kar celi jogurt dodamo mascarpone siro in vse skupaj stepemo. Ko se mascarpone sir in jogurt povežeta, dodamo stopljeno čokolado. In miksamo na čim višji hitrosti, da se čokolada lepo poveže. Evo, krema je skoraj fertik, samo še smetano stepemo. Smetano vedno vmešamo na koncu. Ko stepamo smetano, pazimo, da je ta vedno dobro ohlajena. Smetano vedno vmešamo na rahlo, da se nam ne sesiri. Če bi jo prehitro mešali, bi krema postala preveč mehka. Če želite, lahko v kremo dodate še malo kokosa. Tak, zdaj pa samo še sestavimo. Glej, kako je rahlo.
Lepo poravnamo, sploh ob robovi, da ne bodo luknjice. Glejte te zračne mehurčke in to rahlost. Evo, zdaj pa samo še poravnamo. Kak zidari. To je pa moje. Torto shranimo v hladilnik za vsaj 5 ur, še boljše čez noč, da se lepo stisne in vse sestavine lepo povežejo. Torto bomo okrasili z jagodami, ki jih narežemo na tanke rezine. Pripravili bomo pa še jagodni preliv z vinom. Kakšnih 4-5 jagod pa samo grobo narežemo, toliko, da bodo za barvo, ker bomo iz njih pripravili preliv. Jagodam dodamo približno 2 žlici sladkorja v prahu ali pa 3 in pa približno 0,5 dl belega vina. Jaz sem izbrala tale muškatov tunel, ker se res lepo poveže z jagodami. Zdaj pa tole skuhamo. Kolikor ne želite uporabiti vina, lahko dodate malo limoninega soka jagodam. To bo v bistvu en tak sirup, no. Sladki sirup, ki se bo svetil. Zdaj se pa to naj malo zreducira. Počasi kuhamo, dokler sirup ne postane lepljiv. Evo, že je spremenil barvo v temno rdečo. Samo še počakamo, da postane sirup. Pustimo, da se sirup ohladi, potem pa dokončamo torto. Pa se ti nar tako mi roke letijo. Tada! Evo, preliv se je že zgostil. Zdaj pa samo jagode malo nežno premažemo s prelivom. Malo jo še samo pogledimo, kaj bo lepša. Evo, pa smo gotove. Pol ure za tole čudovito tortico gremo jo razrezati. O, kako je lepo, jaz komaj čakam na to. Kak je lepo. Glej. Glej, kak je rajal. Bi to nekaj delo, ja? That's good. Še malo. To bleko za zajtrk jo. Bleko smiče. Dejst.